Čau, jaz sem Miha in tole sta nova Huawei P30 in P30 Pro. Dost huda, a? Dajmo si jo pogledati. Kot namiguje že ime, je Pro močnejši od obeh modelov, zato bom najprej predstavil tega. Ja, po čem so Huawei znani v zadnjih letih? Ja, definitivno po kamerah, ki jih razvijajo skupaj s priznanim fotopodjetjem Leica. In P30 je to definitivno ponesel na nov nivo. Ima paket 4 kamer in že glavna je izredno zanimiva. Ima norih 40 megapikslov in zaslonko 1,6. Poleg tega ima Leica na novo razvit filter, ki naj bi do senzorja spustil približno 40% več svetlobe od običajnega. Seveda ne manjka niti optična stabilizacija. P30 Pro se ponaša tudi širokokotno kamero, ta ima 20 megapikslov. Tretja kamera je tale, ta majhna. Njena naloga je, da zbira podatke o globini fotke. Kje je to uporabno? S tem se izboljšajo portreti ter delovanje različnih AR aplikacij. In najslajše za na konec, telefoto Leica z 8 megapiksli. Če jo dobro pogledaš, je malo drugačna. Ni okrogla, je kvadratna in deluje po principu periskopa. Kaj je fora? Tukaj Leica ne seže v globino kot pri navadnih Leicah, ampak se odbije in gre noter po telefonu in ti s pomočjo gledalca prinaša 5-kraten optični zoom. Pri tresoči roki ti na pomoč priskočita digitalna in optična stabilizacija. In rezultati zooma so res nori, česa takega na telefonu še nismo videli. In v slabi svetlobi se telefon tudi več kot odlično odreže. Mislim, slike so res ekstra. Huawei se je potrudil tudi pri selfie kameri, ta ima 32 megapikslov. Ja, vse pore se bojo videle, sorry. Ima tudi portret način, tako da bojo tvoji selfiji res hudi. Te hude fotke si lahko gledaš na 6,47 paličnem OLED zaslonu resolucije 1080x2340 pikslov. Zaslon prekriva večino sprednjega dela telefona, kar se danes itak že pričakuje. Na vrhu je tudi majhen noč, nekaj je pač treba stlačiti tudi kamero. Zaslon ni najvišje resolucije na trgu, je pa dovolj oster, svetel ter kontrasten za super izkušnjo. V zaslonu ima tudi čitalec prstnih odtisov. Slušalke za klice spredaj ni. V bistvu je ni nikjer. Se kdo pa s telefonom sploh še telefonira. Huawei uporablja posebno tehnologijo, ki zvok do tvojega ušesa prenaša s pomočjo vibracij. Zaslon vibrira, ti pa to slišiš kot zvok, ko ga prisloniš k ušesu. Dobra forica. Ni pa dobra forica to, da zaradi tega telefon nima stereo zvočnikov. Zvočnik je eden, je pa dovolj jasen in glasen. Za priključek za slušalke pa je očitno tudi zmanjkalo prostora. Zadaj je telefon steklen in je na voljo v kar nekaj hudih barvah. Mi imamo tukaj Crystal P30 Pro ter Aurora P30. Na telefonu teče Android 9.1 Pie s Huaweievim MUI uporabniškim vmesnikom. Procesorsko moč zagotavlja Kirin 980 ter 8 GB RAM, izbiraš pa lahko med 128, 256 ter 512 GB internega spomina, ki ga lahko potrebi nadgradiš še spominsko SD kartico. Baterija je ogromna, 4200 mAh, ima pa tudi hitro polnjenje, tako da ga lahko iz 0% do polnega napolniš nekje v 1 uri. Pro je več kot očitno prava zverina. Prav veliko pa ne zaostaja niti model P30, ki mu je v veliki meri zelo podoben. P30 tudi izgleda kot malo manjši Pro. Njegov zaslon meri 6,1 palca ter ima isto resolucijo ter prav tako deluje na OLED tehnologiji. Ker je malo manjši, je manjša tudi baterija, ta ima 3650 mAh. Tudi ta ima hitro polnjenje, je pa malo počasnejše. Glede procesorske ter programske opreme se telefona ne razlikujeta. Tudi model P30 ima čitalec prstnih odtisov skrit v zaslonu. Nekaj razlike tudi v kameri, tudi na P30 ima glavna kamera 40 megapikslov, uporablja pa standarden filter, ima malo bolj zaprto zaslonko ter nima optične stabilizacije. Ultra široka Leica ima 16 megapikslov, telefoto Leica pa je bolj konvencionalna od tiste na Pro modelu. 8 megapikslov z optično stabilizacijo in brez kakšne periskop čarovnije. So pa slike še vedno hude ter bodo več kot dovolj za večino populacije. Bo pa tudi tukaj selfie kamera razkrila marsikatero nepravilnost na naših obrazih. Aja, in še to. P30 ima priključek za slušalke. Torej, kaj misliš? Sta to trenutno najboljša Android telefona? Jaz sem Miha, se vidimo kmalu.